Na nek način je logično, da z nekimi zadnjimi dogajanji na področju kadrovanja v energetiki se v javnosti sprožajo takšne in drugačne skrbi. Naše okolje je na nek način energetsko okolje z eno posebno značilnostjo, da izkoriščamo in obratujemo jedrski objekt, še malo pa bosta v prostoru dva ali trije, tako da sobivanje jedrske energije z lokalnim prostorom, z lokalnim okoljem je nekaj, kar je potrebno graditi na dolgi rok. Izkoriščanje jedrske energije lahko poteka samo v neki čvrsti, tesni vzajemnosti med podjetjem, kolektivom, jedrskim objektom, če hočete, in pa lokalnimi skupnostmi ali lokalno skupnostjo. Če te vzajemnosti ni, potem seveda tudi prihodnosti in perspektive za izkoriščanje jedrske energije ni in je ne more biti. Ne? Tako da jaz lahko samo upam in verjamem, da je to spoznanje prisotno v vseh glavah, ki so danes tako ali drugače na funkcijah, da posegajo v energetske družbe in vršijo takšne in drugačne menjave. Torej, naš nasvet seveda je, da to vzajemnost z lokalnim prostorom čuvamo in gojimo še naprej. Brez takšnega odnosa. In takšen odnos je lahko zgrajen samo na temelju medsebojnega zaupanja med kolektivom in pa seveda lokalnimi skupnostmi oziroma nosilci funkcij v lokalnih skupnostih. Če tega medsebojnega zaupanja ni, potem seveda se podrejajo vse tiste nujne vezi, ki so potrebne, da gremo skupaj naprej. Ne? To je praktična izvedba nečesa, kar se danes tolikokrat izraža s terminologijo trajnostnega razvoja. To je trajnostni razvoj. Da smo skrbni do vseh vidikov, do ekonomskih, do soljudi, do okolja, širšega in ožjega, to je trajnostni razvoj. Mi se bomo trudili še naprej in seveda svetujemo vsem, ki so na funkcijah, na pozicijah, da se tega dobro zavedajo tudi za bodoče. Jaz sem seveda optimist, da bodo vse bodoče postavitve skrbno in strokovno podkrepljene in premišljene. Kar se tiče kadrovanja v jedrski elektrarni Krško, upam in pripričan sem, da do tega ne bo prišlo in ne sme priti. Kajti strokovna struktura v jedrski elektrarni raste od, bi rekel, samih začetkov, ko mladi ljudje pride v NEK in tega se ne da na cesti povrati.
No, jaz pravzaprav same podrobnosti kadrovanja sva ne bi zašel, ker to ni moje področje, vsekakor pa bi stališča lokalne skupnosti izrazil zaskrbljenost zaradi kadrovanja še posebej, ker so že znana imena ljudi, ki ne bi prišli na ta mesta in ta imena ne vlivajo ravno veliko zaupanja v dobro in trajno delovanje jedrske elektrarne in pa seveda vseh družb, ki so povezane z delovanjem jedrske elektrarne.